Dobar dan in lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci. 20. marca se zdaj že kar tradicionalno srečujemo, ali kakšen dan prej. Danes je ponedeljek 20. marca, tako da se srečujemo prav na ta dan, svetovni dan ustnega zdravja. Danes in celotno leto bo v znamenju, to se pravi, kako ustno zdravje vpliva na sistemske bolezni. Z nami danes so dr. Krunoslav Pavlovič, predsednik odbora za zobozdravstvo. Lepo pozdravljeni. Dr. Matej Praprotnik, vodja delovne skupine ustno zdravje pri odboru. Z nami je tudi Jana Krapež, specialistka za zobne bolezni in endodontijo iz stomatološke klinike, centra za zobne bolezni in endodontijo. Lepo pozdravljeni. In z nami je tudi primarij dr. Diana Terlevič-Dabič iz stomatološke sekcije Slovenskega zdravniškega društva. Gre za projekt, ki ga poleg zdravniške zbornice tudi ostale organizacije podpirajo, v njem sodelujejo, tako da kar lepo prosim prvega govorca, dr. Pavloviča, da nam spregovori najprej morda o pomenu preventive. Ja, lepo pozdravljeni. Seveda tak dan je smiselno izkoristiti, da upozorimo tudi na problematiko ustnega zdravja. Zavedati se moramo, da ustne bolezni predstavljajo zelo velik globalni javnozdravstveni problem. In vedno bolj se zavedamo, da je ustno zdravje pomembno, da je ustno zdravje zares zelo pomembno. In tudi ni strte zvito, da se podarjenemu konju pravzaprav ne gleda v zobe, kar pomeni, da zdrava zobna in obzobna tkiva so odraz našega splošnega zdravja, urejenosti in naše lastne skrbi za lastno zdravje. Vsi vemo, da so ustne bolezni nenalezljive bolezni, to pomeni, da jih lahko preprečujemo predvsem, če nagovarjamo populacijo, da zmanjšamo, se pravi, rizične dejavnike tveganja, ki povzročajo razvoj ustnih bolezni. Zavedati pa se moramo, da so to progresivne bolezni, se pravi, da napredujejo skozi vsa življenjska obdobja in da je pravzaprav preventiva pred razvojem teh ustnih bolezni in preprečevanju njihovih posledic na naše zdravje toliko bolj ključnega pomena. Se pravi, nezdravljanje ustne bolezni imajo seveda velik vpliv tudi na sam zdravstveni sistem in sicer velja podatek, da so direktne in indirektne finančne posledice na zdravstvene sisteme na svetu ocenjene preko 500 milijard ameriških dolarjev. In da pravzaprav ustne bolezni povezujemo z bolečino, slabšo kvaliteto življenja, odsotnost otrok iz šole, odsotnost delovne populacije iz delovnih mest. Kar je pa zelo pomembno, pa tudi pri ljudeh v institucionalni oskrbi velja, da ustne bolezni povzročijo pojavnost pljučnic in pa pri nosečnicah jih povezujemo tudi z prezgodnim porodom. Ustne bolezni povezujemo tudi z slabšim potekom zdravljenja kroničnih bolezni, kot so kardiovaskularne bolezni, slabšim potekom sladkorne bolezni in tako dalje. Zdaj, na vse te vzroke oziroma posledice delovanja ustnih bolezni je opozorila tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Glavne vzroke vidi predvsem v tem, da imamo pravzaprav preslabo promocijo ustnega zdravja, da imamo pomankanje v bistvu promocije opuščanja teh rizičnih dejavnikov in predvsem, da gre na svetu predvsem za slabšo dostopnost populacije do vseh teh preventivnih ukrepov. Na današnji dan bi pravzaprav radi zobozdravniki upozorili, da žal naša košarica zobozdravstvenih storitev je povsem v nasprotju s smernicami, ki jih zagovarja in promovira Svetovna zdravstvena organizacija. Zavedati se moramo, da univerzalno zdravstveno kritje v drugod po svetu pravzaprav to vrstnih zobozdravstvenih storitev, ki jih imamo mi, ne krije. Pravzaprav zobozdravstvo v teh košaricah pravzaprav tudi ni. Je pa res, da se pa v tem trenutku Svetovna zdravstvena organizacija in tudi pomembni evropski zdravstveni sistemi ukvarjajo, kako pravzaprav peljati zobozdravstvo v obliki preventive nazaj v univerzalno zdravstveno kritje. Žal pravzaprav pri nas Zavod za zdravstveno zavarovanje širi pravice pravzaprav zavarovancev na področju kurativnih posegov, se pravi
posegov, ki preprečujejo posledice delovanja ustnih bolezni in manj sredstev pravzaprav namenja ravno tem preventivnim ukrepom, kamor pa bi si želeli v prihodnosti pripeljati ta naš zobozdravstveni sistem. Hkrati bi želeli tudi upozoriti, da zavod pravzaprav zmanjšuje dostopnost do zobozdravstvenih storitev tudi v Sloveniji, predvsem z administrativnim omejevanjem financiranja zdravstvenih storitev. Zelo zaskrbljujoče pri nas je dejstvo, da v državi nima opredeljenega osebnega zobozdravnika kar 560 tisoč ljudi in da v sistemu nekje primankuje okoli 400 programov zobozdravstvene dejavnosti, pri čemer pa nas je zobozdravnikov v tem sistemu dovolj. In zobozdravniki vemo, kaj naši pacienti pravzaprav potrebujejo in smo v katerikoli obliki in vedno pravzaprav dostopni. Žal pa nam je, da pravila Zavoda za zdravstveno zavarovanje in sama zakonodaja pravzaprav onemogočajo tem ljudem, da bi si lahko res izbrali tistega zobozdravnika, ki si ga sami najbolj želijo oziroma ki mu sami pravzaprav najbolj zaupajo. Danes bi se rad zahvalil tudi drugim zobozdravstvenim organizacijam pri sodelovanju v tem projektu. Dejansko smo na ta način pokazali, da želimo našo populacijo ozavestiti, dvigniti nivo zavedanja pomena ustnega zdravja in pravzaprav našim pacientom nuditi tiste storitve, če hočete, ki so za njih najbolj pomembne. Tako smo v sodelovanju s stomatološko kliniko razvijali preventivne programe in jih probali umestiti v sam sistem, kakor smo se zobozdravniki sami znašli. Potem po drugi strani z projektom ustnega zdravja smo nagovorili tudi oskrbovance v domu starejših občanov, poskrbeli tudi za njih. Oblikovali smo tudi strategijo razvoja ustnega zdravja, ki je bila sprejeta na zdravstvenem svetu se pravi preteklo leto, tako da pravzaprav v luči zdravstvene reforme smo zobozdravniki pripravljeni kot konstruktivni sogovornik in vemo pravzaprav, kaj naše prebivalstvo potrebuje. Hvala. Najlepša hvala. Zdaj pa vam zahteli doktorja Mateja Praprotnika, da pa pove kaj več o tem, na kaj v bistvu bo akcija letos usmerjena, katere so tiste ciljne skupine, ki bodo letos v ospredju. Okay, hvala, Andreja. Hvala vsem, ki ste se danes udeležili te novinarske konference. Jaz bom povedal več tudi o projektu ustnega zdravja. Vsako leto se srečujemo, vsako leto je to prilika, da več govorimo o ustnem zdravju. Zakaj? Zaradi tega, ker se še vedno v javnosti nekako ustno zdravje ljudje predstavljajo kot nek kozmetični del, se pravi lepota ust, beli zobje in tako naprej. Mi pa kot vedno smo strokovnjaki, ki po domače težimo, da dajmo pogledati globje, dajmo pogledati problemom resnično v zobe, se pravi, mi, ko pa se pogovarjamo o ustnem zdravju, govorimo o tem, ali so v ustih prisotna vnetja, ali je prisotna zobna gniloba. Namreč prepogosto ljudje še vedno zaupamo svojim občutkom in svojemu vidu, kako izgledajo naša usta in premalo pogosto mogoče še vedno zaupamo svoje usta pregledu. Tako da mi nagovarjamo tudi s tem projektom vsaj enkrat v letu, si drznemo več govoriti o ustih. Namreč letos konkretno se bomo pa osredotočali prav na bolj ogroženo skupino prebivalcev oziroma pacijentov. Namreč njihovo ustno zdravje je še toliko bolj na udaru. Govorimo o kroničnih pacijentih oziroma naslavljamo kronične pacijente, se pravi s kroničnimi boleznimi ledvic, srca, jeter in pa pacijente z diagnozo raka ustne votline. Namreč ti se soočajo z neko življenjsko ogrožajočo boleznjo in takrat recimo je fokus zdravnikov predvsem, da ohranijo njihovo življenje. Se pravi, borijo se s tem, da bojo ohranili ledvico ali pa da bojo ohranili funkcijo, ledvično funkcijo ali pa srčno funkcijo. In dostikrat se v takih situacijah pozabi na ustno zdravje, ki pa pogosto, se pravi komplikacije v ustih, pogosto lahko vplivajo na potek zdravljenja teh resnih bolezni in konec koncev za komplikacije, ki lahko vodijo tudi v smrt. Namreč
z zdravniki imamo drugačen fokus, ali pa moramo imeti drugačen fokus kot zdravniki, da pacijentom pa ohranimo te zobe. Namreč zelo, zelo jih bojo potrebovali v tistem času, ko bodo bolezen preboleli, ko bodo obstali z novim organom in bodo podvrženi neki imunosupresiji, to pomeni neki poslabšeni imunosti. Takrat bi si želeli zobozdravniki kot tudi pacienti, da imajo zdrava usta. Ker preprosto njihovo telo mogoče nekih stvari ne bo moglo več tako pokompenzirati. Se pravi, z vojavnosti nekako naslavljamo paciente, želimo, da o ustih razmišljajo prej, predno jih doleti neka resna bolezen. To pa se da s preventivnimi pregledi, z rednim čiščenjem ust, tako da želimo pač, da ohranijo, se pravi, to ustno zdravje, tudi po teh resnih boleznih. Namreč mi govorimo, eno je, da imamo življenje, potrebujemo pa še kvaliteto tega življenja in definitivno ozobljeni, se pravi, z lastnimi zobmi, lahko za to lažje poskrbijo. Najlepša hvala za to predstavitev. Zdravniška zbornica je za to spletno stran tudi nadgradila z vsemi temi vsebinami in v sodelovanju z zdravniki in zobozdravniki pripravila tudi video vsebine za te ciljne skupine, zato da bodo lahko čez celo leto praktično si pogledali, na kaj naj bodo pozorni. Pa vas zdaj vabim, da si skupaj pogledamo taki dve video izjavi kardiologinje in infektologinje. In za srčne bolnike je dobra ustna higiena izjemno pomembna. Še posebej za nekatere skupine, določene skupine bolnikov, kot so tisti, ki imajo umetne srčne zaklopke, pa različne okvare srčnih zaklopk in nekatere prirojene srčne napake. Ti bolniki imajo namreč večje tveganje za posebno obliko okužbe srca, ki jo imenujemo infekcijski endokarditis. Pri tej okužbi se pojavi okužba na notranjem sloju srca, ki ga imenujemo endokard, in to predvsem na tistih področjih, kjer so srčne zaklopke. Eden najpogostejših povzročiteljev infekcijskega endokarditisa so predvsem bakterije iz ustne votline. Zdaj, kadar imamo krvave posege v ustni votlini, se pravi, ko se nekaj dela v ustni votlini, lahko ob teh poškodbah bakterije vstopijo v krvotok in pač preko krvi pridejo do samega srca. Pri tistih bolnikih, ki so nagnjeni k tem okužbam, se pravi, ki imajo neko tveganje, se bakterije lahko naselijo na ta endokard in tako povzročijo to okužbo, torej infekcijski endokarditis. Zdaj, pomembno je, da se zavedamo, da bakterije ne vstopajo v krvotok samo ob takih tveganih posegih, ampak tudi vsakodnevno. Na naših zobeh in v okolici zob živi namreč veliko število bakterij. Dnevno te bakterije seveda prihajajo v stik tudi z našim krvnim obtokom, ampak na srečo naš krvni sistem z imunskimi celicami poskrbi za to, da te bakterije zelo hitro odstrani. Kadar pa je teh bakterij več, se pravi, kadar poteka neko vnetno dogajanje v predelu zob, obzobnih tkiv, takrat pa lahko naše imunske celice ne zmorejo odstranjevanja vseh teh bakterij in takrat se lahko bakterije naselijo na naše predhodno okvarjene zaklopke ali na ta umetni material, ki je bil ustavljen v obliki zaklopke, elektrode oziroma podobnih sistemov. V tem primeru na začetku se ne bo zgodilo popolnoma nič. Bolnik tega ne bo zaznal, nič se ne bo v tem trenutku zgodilo. Bakterije pa bodo na tem umetnem materialu ali na okvarjeni zaklopki začele s svojimi postopki razmnoževanja, tvorile bodo različne snovi, ki bodo njih ščitile pred našim imunskim sistemom in postopoma bo prišlo do tega, da bo tukaj nastala ena kronična okužba. Se pravi, lahko bo bolnik začel občasno zaznavati povišano telesno temperaturo, ki ni nujno, da bo zelo visoka. Praviloma so to vročine bolj med 37,5, 37,8, 38 redko. Pojavljati se lahko začne utrujenost, takšno splošno slabo počutje in to lahko kar traja. To lahko traja
tudi več tednov. Na začetku seveda smo vsi nekako mnenja, da za vsako vročino pa res ni potrebno, da gremo zdravniku, ampak vsekakor pri ljudeh, ki imajo umetne srčne zaklopke, ki imajo kakršenkoli umetni material, pa če takšna vročina traja več kot teden dni, je pa že potrebno, da grejo do svojega zdravnika, kjer se potem naredijo osnovne preiskave in po potrebi na poti bolnika, seveda, če ni nobenega drugega razloga za vročino, še potem k ustreznemu specialistu. S takimi video sporočili bomo nagovarjali prebivalce in jih ozaveščali o teh nevarnostih. Zdaj pa k besedi vabim tudi še doktorico Jano Krapež iz stomatološke klinike, ki nam bo pa tudi pojasnila, kako pomembno pa je, da so zobje zdravi tudi za vse rakave bolnike, ki grejo skozi te težje postopke zdravljenja. Moje ime je Jana Krapež in jaz sem specialistka za zobne bolezni in endodontijo. Do pred nekaj leti nazaj sem, ne moreš po domače rečeno, zdravila granulome. To pomeni bolne zobe na zdravih ljudeh. Zadnjih 5-6 let delujem subspecialistično z delom z onkološkimi bolniki, kar pomeni, da delam zdrave in bolne zobe na bolnih ljudeh. In moje sporočilo pravzaprav bolnikom in vsem, bom rekla, zdravim ljudem je sledeče. Medicina gre zelo hitro naprej, zdravljenja so vedno bolj uspešna, žal pa za zdravljeni neminovno doživimo tudi komplikacije in pri raku glave in vratu so komplikacije točno tam. Obsevanje, še posebej pri tistih bolnikih, kjer rak ni odkrit dovolj zgodaj, o čemer bo govorila primarij Dabič-Terlevič, je pravzaprav del zdravljenja. Obsevanje uniči tumorske celice, uniči pa tudi zdrava tkiva in zelo škodno vpliva na zobe in obzobna tkiva. Naše delo je, da pacienta pregledamo na konziliju pred obsevanjem, med zdravljenjem in po zdravljenju. To obdobje traja približno 2 leti. In bistvenega pomena takrat je, da je bolnik sproščen, da zaupa svojim zdravnikom, onkologom, ki zdravijo njegovo osnovno bolezen. Pomembno je pa tudi, da se dobro razume z specialisti na kliniki, ki mu pomagamo vzdrževati zobe, predvsem pa z svojim osebnim zobozdravnikom. Tisti bolniki, ki imajo dober suport, dobro delo, imajo tudi gotovo boljši izid. In moje sporočilo je, da bi čim manjkrat slišala, ko pride bolnik na stol, zakaj nisem pomislil na to prej? Zakaj nisem prej pomislil na svoje ustno zdravje? Torej, če ste med tistimi, ki dajete večkrat pregledati svoj avto kot svoje zobe, vas vljudno vabim na pregled k svojemu zobozdravniku. Hvala. Najlepša hvala. In pri vsem tem je pa izjemnega pomena in tudi izidi zdravljenja so veliko boljši, če je rak ustne votline odkrit pravočasno, tako da vabim primarijko doktorico Diano Terlevič-Dabič, da nam spregovori pa še o tem pomembnem vidiku, to se pravi preventivi, da do tega raka sploh ne pride. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, jaz sem Diana Terlevič-Dabič in sem se preventivo in rakom ustne votline ukvarjala z 2 projekti. Sedaj je pa čudovita priložnost, da svetovni dan ustnega zdravja opozorimo na najhujšo bolezen ustne votline in to je rak ustne votline in žrela. Rak ustne votline in žrela je najbolj maligen rak glave in vratu. Po statistiki je v Sloveniji na 8. mestu po pojavnosti, pri starejših moških je pa že na 6. mestu po pojavnosti. Če pogledamo še malo statistiko, letno odkrijemo približno 258 primerov raka ustne votline.
Od tega je 200 moških in 58 žensk, kar pomeni, da je razmerje obolevnosti moških in žensk 4:1. Zobozdravniki letno odkrijemo v svojih ambulantah okoli 80% primerov raka ustne votline in žrela, kar pomeni na letni ravni 200 primerov. Žal že v napredovali fazi in to na nek način želimo izboljšati. Pojavnost raka ustne votline je večja med srednjo in starejšo populacijo. Žal se v zadnjem času obolevnost veča tudi med mlajšo populacijo, kar nekako povezujemo z nezdravim načinom življenja. Evropski kodeks proti raku na prvem mestu postavlja preventivo raka ustne votline in žrela, na drugem mestu zgodnje odkrivanje raka ustne votline in žrela in na tretjem mestu čim prejšnje napotitev pacientov na sekundarno raven, da se postavi diagnoza. Kaj je preventiva raka ustne votline? Pomembno je ozaveščanje prebivalstva in v tem smislu rabimo vas, medije, da prodremo do tistih rizičnih skupin, ki nekako neredno obiskujejo zobozdravnika. Pomembno je pri preventivi, da se bolniki zavedajo, kaj so dejavniki tveganja nastanka raka ustne votline in žrela. Najpomembnejša dejavnika sta kajenje in tvegano in škodljivo pitje alkohola. Ugotovljeno je, da je 65% primerov odkritih raka ustne votline povezano s tema dvema dejavnikoma. Ostali dejavniki tveganja so slaba ustna higiena, nesanirano zobovje, neredni obiski pri zobozdravniku, neuravnotežena prehrana, tudi šibki socialno-ekonomski status in prepogosto izpostavljanje sončnim žarkom, posebej za raka ustnic in imunološko prizadeti pacienti. Rizične skupine, ki zbolevajo za rakom ustne votline so na prvem mestu moški, stari okoli 60 let, kadilci, ki pretirano uživajo alkohol. Na drugem mestu so vsi pacienti, pri katerih odkrijemo sumljive spremembe na ustni sluznici. Kako preventivno lahko delujemo, da odkrijemo te spremembe? Pacientu priporočamo preventivno samo pregledovanje ustne sluznice, kar pomeni, da enkrat na mesec pregledajo svoje ustnice, lično sluznico, se pravi sluznico lic, jezik, nebo in dlesni. Če opazijo ostro omejene rdeče ali bele spremembe, rane, ki se ne zacelijo v 14 dneh ali zatrdline, naj obiščejo zobozdravnika. Kljub temu, da je ustna votlina dobro dostopna za pregled, ima že več kot polovica pacientov napredovalo fazo ob diagnozi. Zato zobozdravniki moramo večjo pozornost rizičnim skupinam namenjati in če opazimo sumljive klinične spremembe, pacienta napotimo na specialistični nivo, da čim prej dobimo diagnozo. Zakaj? Zato, ker zdravljanje zgodnjih sprememb je popolnoma ozdravljivo. Rak ustne votline se najpogosteje pojavlja na jeziku, to je 50%, na stranskih robovih, na spodnji strani jezika, na ustnem dnu, za kočniki spodnje in zgornje čeljusti, na dlesnih, na nebu, na sluznici lic. Simptomi, ki nastanejo v napredovali fazi in zaradi katerih se pacienti najpogosteje obrnejo na nas, so bolečina, enostranska rana, ki se ne zaceli, potem je oteženo požiranje in žvečenje, kar pomeni, da je slabša funkcija jezika, deformacije in celo zaprtje dihalnih poti. Pri kar 25%
bolnikov, pri katerih se odkrije rak ustne votline, je prvi simptom že bezgavka na vratu, kar pomeni že metastazo. Zdravljenje napredovalih tumorjev je veliko zahtevnejše, dražje in rezultati so slabši. Zdaj bi povedala še message to go. Redni zobozdravniški pregledi so zelo dragoceni. Rešujejo mnoge težave, kot smo prej slišali tudi v sistemskem, splošnem zdravju. V primeru zgodnjega odkritja raka ustne votline pa rešujejo življenja. Hvala. Najlepša hvala, tudi primarki doktorici Dijani Terlič-Dabič. Morda, kar ostanete tukaj, pa v bistvu zdaj so vprašanja. Sogovorniki vsi so na voljo za vprašanja in potem bomo s tem nekaj. Če je kaj vprašanj? Ja. Moje vihanje se mene pa zanima, če se v sklopu preventive, ki govori o tem, da bi tudi odstranjevanje zobnega kamna se mogoče lahko upravljalo v breme zdravstvene zavarovalnice, ker pač zobni kamen je mnogo več kot za strah lepote, ne? Ja se pa mogoče vas res prosim, če se lahko. No, ja. Boš ti? Ja, ja. Kar izvolim. To je stvar pravzaprav definicije košarice zobozdravstvenih storitev. A ne? V tem trenutku je košarica tako široka in financiranje tako malo, da kot ste slišali, 560 tisoč ljudi nima opredeljenega zobozdravnika. In ljudje, ki dejansko, kot je primarij Terlič-Dabič povedala, potrebujejo stimulacijo, da bi prišli k zobozdravniku, te nimajo. A ne? Tako da tukaj je treba celostno nasloviti, kakšen model zobozdravstvene košarice bi želeli imeti in ja, seveda, čiščenje zobnega kamna je del preventivne, aktivne preventive pred razvojem parodontalne bolezni. Upam, da sem odgovoril. Ja, še vprašanje. Kaj je vaše mnenje, recimo, razlog, da 560 tisoč ljudi nima osebnega zobozdravnika? Vendar je to ogromno številka. Ja, torej, mi smo, če bi pogledali nekako podatke v Evropi, koliko pacijentov se pravi obravnavajo naši kolegi v zahodnem razvitem svetu, je to nekje 1500 pacijentov na zobozdravnika. In če bi to projecirali na naš sistem, bi pomenilo, da bi potrebovali strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje, glede na vse košarice storitev sedaj, dodatnih 400 programov v sistem. Manifest za spremembo zobozdravstvenega sistema, mislim, da leta 2019, ki smo ga skozi javno tribuno podali zobozdravniki, govori predvsem o tem, da bi morali odpreti javni zdravstveni sistem, pravzaprav tudi vsem tem pacijentom, ki nimajo izbranega osebnega zobozdravnika. Pravzaprav ga verjetno imajo, vendar ni priznan strani zavarovalnice. In oni so plačniki, se pravi davka, ki ga plačuje Zavodu za zdravstveno zavarovanje in teh storitev ne morejo dobiti. Se pravi, Zavod bi moral nekako najti rešitev, kako tem pacijentom tudi ti del storitev nekako refundirati. Hkrati je velik problem v tem, da ljudje iščejo pomoč v tujini, kjer so izpostavljeni številnim rizikom, še posebej recimo v ne, se pravi državah, ki niso članice EU. Ne. Tako da tukaj je velik problem in verjetno skozi medije tudi opazujete, da se razvijajo pri nas določene agencije, ki dejansko tržijo to. Ne. Kakšne so odgovornosti za to? Posledice zdravljenja opažamo potem zobozdravniki pri nas v Sloveniji in kar je v bistvu kontradiktorno, popravljanje to vrstnih storitev je bistveno dražje, kot pa da bi imeli navadne preventivne preglede, da bi recimo posledice teh bolezni že bistveno prej preprečali. Število zobozdravnikov je pa zaenkrat pri nas dovolj. Se pravi, v zadnjih 12 letih se število zobozdravnikov na 100 tisoč prebivalcev v državi povečuje in smo v povprečju, mislim, da v tem trenutku celo nekaj nad povprečjem, kot je to v Evropski uniji. Res pa je, da zaradi zaostrenih administrativnih pogojev, ki jih postavlja zavarovalnica in v tem trenutku podplačanih zobozdravstvenih storitev, kjer določene, recimo primer lansko leto se je zgodilo, da zavarovalnica niti ni pokrila stroškov kovine, ki je nastala, tako da so zobozdravniki iz svojih sredstev mogli pokrivati to in določeni so tudi doživeli minuse zaradi tega, ne, so se kolegi odločili in zapuščajo te programe, zato se je število čistih zasebnikov pri nas povečuje. Hvala.
se v zvezi s tem kaj pogovarjate na ministrstvu, vendar je na začetku mandata so bile velike obljube, da bo tudi zobozdravstvo v precej večji meri v okviru. Ja, torej, za nas zobozdravnike se mi zdi, da je bil zelo velik korak naprej, da je bila lansko leto sprejeta strategija, se pravi neke smernice, kako bi mogli zobozdravstveni sistem urejati. Sodelovali smo tudi preko dr. Ravniharja v tej posvetovalni skupini pred dr. Breclju. Zelo smo zadovoljni pravzaprav z njihovo analizo, ki je pravzaprav, bi rekel, prvič v zgodovini šla v tej smeri, da človek ima občutek, da razumejo, kaj so težave v zobozdravstvenem sistemu. Tudi tukaj smo neke stvari samo še komentirali in v bistvu v luči reforme pričakujemo, da bomo pač pomemben sogovornik v tvorbi novega zobozdravstvenega sistema, ki pa bo nekako šel v smeri odgovora potreb prebivalstva. Želeli, ker bi si kot stroka mogoče želeli je, da bi država spodbudila in sofinancirala tudi presečnost študijo, kjer bi dejansko lahko pregledali, kakšna je v bistvu ta patologija in kaj so tiste smiselne zobozdravstvene storitve, ki bi na kratki rok dejansko zmanjšalo breme ustnih bolezni. Najlepša hvala, Radio Slovenija. Še kakšno vprašanje? Ni več vprašanj. Potem se vam, spoštovani kolegi novinarji in novinarke, zahvaljujem za obisk na današnji novinarski konferenci. Prav tako se lepo zahvaljujem vsem današnjim govorcem. Bomo veseli, če bo do naša današnja sporočila dosegla čim bolj tudi javnost, tudi ljudi, ki so jim namenjena. Tako da uspešno delo in lepo zdrav. Hvala.